Izjemno aktualna knjiga, neautorizirana autobiografija Juliana Assangea, izhaja prav v času, ko se po lanskoletnem dramatičnem dogajanju v Veliki Britaniji, torej sramotni aretaciji Juliana Assangea na ekvadorski ambasadi, ki predstavlja dejanje brez presedana v zgodovini, ter po njegovem zaprtju v najbolj varovani zapor v Veliki Britaniji, zloglasni Belmarsh, prav danes, se je prav danes že začelo zaslišanje Juliana Assangea. Ustanovitelja Wikileaksa čaka pričetek sodne obravnave o izročitvi Združenim državam Amerike. In konferenco prirejamo nekako s tem v mislih, v podporo in v z etičnim angažmajem. Zdaj pa predajam besedo Roku, ki bo predstavil dogajanje, torej kako je pravzaprav prišlo do objave knjige in v zanimiv kontekst, ki to odločitev spremlja, pa tudi zgodbo Juliana Assangea. Hvala, Andreja. Jaz bom čisto kratek. Ta knjiga ni nova, ta knjiga je šla leta 2011 in je nekako zaznamovala konec obdobja vzpona Juliana Assangea kot pač neke svetovne osebnosti, ki je dobila ovacije strani vseh. Gre pa za trenutek, ki ga je odlično opisal posebni poročevalec Združenih narodov, en največjih strokovnjakov za področje mednarodnega prava za človekove pravice, Nils Melzer. Julian Assange je usmeril uporabil prispodobo slona v sobi, v mračni sobi. Julian Assange je svetilko, je luč usmeril v tega slona, v ravnanje tega slona, ki je bilo takrat človeštvo popoln, pred očmi človeštva skrito. Slon je za trenutek otrpnil, potem pa to svetilko zdrobil in vse luči usmeril v Juliana Assangea. Od leta 2011 naprej se govori samo še o tem, kakšen človek je, a je dober, a je slab, kako ohrani svojo mačko in tako naprej. Dočim ozadje civilizacije, v kateri živimo, pa ostaja ponovno v temi. Sicer bo o tem kasneje jaz pregovorila Cvetka. Skratka, mi takrat, kot veste, najbrž veste, je leta 2011 Julian Assange, potem ko je že prejel avans strani Canongates založbe in ga takoj porabil za odvetnike, odstopil od autorizacije knjige. Mi smo takrat iz lojalnosti in večina založnikov na svetu odstopili od prevoda. Šele v zadnjem letu in pol sem pravzaprav spoznal ozadje te njegove odločitve in del tega ozadja je to, da pač knjiga ponuja polno možnosti za uresničitev namer, ki jih je recimo Wikileaks razkril v primeru zasebne, velike zasebne obveščevalne agencije Stratfor, kjer je, mislim, da direktor te agencije, nekdani, ne vem, najvišjih obveščevalcev v Združenih državah Amerike, lepo zapisal: preganjajte ga iz državo v državo, v vsaki vložite neko tožbo zoper njega, prisilili bomo ga, da bo na koncu jedel mačjo hrano. In pa še zelo zanimiv stavek: poskrbite, da bo brez vsakega premoženja, poskrbite, da bojo brez premoženja vsi njegovi sorodniki, vsi znotraj Wikileaksa in, zanimivo, tudi vsi, ki Wikileaks podpirajo. No, v zadnjih 10 letih se je to na žalost uresničilo. Kako in kaj pa naprej? Skratka, jaz mislim, da je to knjiga izjemno zanimiva, čeprav je pisana zelo človeškega vidika. Julian je imel neverjetno razgibano otroštvo, kakorkoli, gre za enega najhrabrejših, po mojem mnenju, osebnosti našega časa, ki se lahko direktno primerja z Nelsonom Mandelo. Tako da gremo pa potem naprej, ne, skozi časovnico. Bo to mogoče, boš ti, Andreja, bo Cvetka povedala, kaj za to? Ja, radi bi še poudarili, da torej v kontekstu te sodne obravnave oziroma predsodno obravnavo, ki se začne danes, kot smo rekli, oziroma se je že začela, je skupina 117 zdravnikov in psihologov iz kar 18 držav, torej res neka mednarodno so stopili skupaj, zahtevala, in zdaj citiram, konec psihološkega mučenja in zdravstvenega zanemarjanja Juliana Assangea. Potem se je pa še z večjo skrbjo oglasil eden najuglednejših strokovnjakov na področju mednarodnega prava za človekove pravice,
in sicer posebni poročevalec Združenih narodov o mučenju in drugih nehumanih ravnanjih, Nils Melzer. In on je takole rekel. Če bi Assange umrl v britanskem zaporu, bi to pomenilo, da je za njegovo smrt krivo mučenje. Večji del mučenja se dogaja na zdravstvenem oddelku zapora pred očmi zdravnikov. Zdravniška stroka ne sme molčati. Vznemirljive ugotovitve, ki jih je prav ta posebni poročevalec predstavil pred dobrimi 10 dnevi, bi morale obkrožiti svet ter zaskrbeti vso svetovno demokratično javnost. Namreč gre za neki video, v katerem je Nils Melzer zelo lucidno in nazorno predstavil svoje stališča in zdaj, oziroma torej to vse te dileme, a ne, ki se tičejo neetičnega ravnanja s Assangem. In zdaj kar prosim Cvetko, da bo to, ki se je pripravilo naprej in bo to povzela. Aha, dobro. Cvetka pravi, da bo to potem povzela. Tako da zdaj jaz kar predajam besedo našima gostoma in sicer naprej Matjažu Hanšku, bivšemu ombudsmanu. Bo ona držala, ker bom jaz, da bom lahko jaz mahal. Sam trenutek, sem si zapisal. Hvala za to. Jaz, glede na to, da bo ste vsi ostali govorili o konkretnih stvareh, kaj se dogaja, o kršenju človekovih pravic, jaz pa že skoraj 20 let nisem varuh človekovih pravic, da sem že vse pozabil, kaj se govori o človekovih pravicah. Bom šel, bom dal bolj osebni pogled na to, kar se dogaja. Vidimo, da mnogo ljudi, uglednih ljudi, strokovnjakov in celo tisti, ki so, rečemo, profesionalno določeni za skrb za človekove pravice, protestirajo in povejo, da je to grobo kršenje človekovih pravic. Mimo grede tudi Dunja Mijatović, komisarka za človekove pravice Sveta Evrope, je pozvala in rekla, da je to kršitev človekovih pravic. Krasna ženska. Ne bom to našteval. Je pa vsekakor zanimivo, da ga preganjajo po členu kazenskega zakonika iz leta 1917, to se pravi, vemo, kakšni kazenski zakoniki so se v vojni pisali. In to je krasna, natančna slika, kaj se v resnici dogaja. Mi smo v vojni, žal, drugačni vojni kot z orožjem, tudi z orožjem ponekod, ampak bojim se, da bo vsi ti pritiski na svobodo mišljenja, na novinarje, prej slej pripeljalo do neke druge, bolj hude vojne. Rečemo, da smo zdaj ne v hladni vojni, ampak dost vroče vojni, ne pa še čisto v ognjeni vojni. Lahko to primerjam z izdajo vojaške skrivnosti Četverice, tisti, iz katere so ratali slavni ljudje in Slovenija, ki so za izdajo vojaških skrivnosti dobili, mislim, da leto pa pol in to na odprtem oddelku, da so lahko hodili v službo, a Assange pa v demokratični državi, to se je zgodilo v tisto, kar pravijo v svinčenih časih, v demokratični državi pa grozi 175 let zapora za podoben zločin, kot je bil zločin, po katerem govorimo, da smo Slovenci postali samostojni. Tudi to je povezava. Mimo grede bi tudi, kar sem pač rekel, da bom osebni pristop povedal, kakšen, da imam tudi jaz neko vezo z Assangem. Namreč Wikileaks je leta 11 objavil en dokument, ki ga je ameriški veleposlanik v Sloveniji poslal
nekaj let prej, leta 2004, prej v Združene države, o tem, da se je pogovarjal z mano, takrat je nastala nova vlada, pa me je kar veliko veleposlanikov hotlo imeti moje mnenje, kaj bo nova vlada, ta Janševa vlada, naredila na področju človekovih pravic, plus ostale poslanske skupine. Jaz sem povedal točno tisto, kar vedno na glas govorim. Ne. Pa mičke ni bilo lušno. Leta 11 pa pride, pa je prišel pač preko Wikileaksa se ta depeša pojavila in je bil cel cirkus. Ni bil cirkus na Wikileaks, ker je to izjavo niti cirkus na avtorja depeše Robertsona, ameriškega veleposlanika, ampak SDS je mimo grede sklical tiskovno konferenco, kako se jaz upam o teh stvarih govoriti, ampak to sem vedno govoril. Sebina Deveš je bil moj pogovor oziroma moje odgovori na vprašanja, kaj bojo glede nasilja na ženskami, glede Romov, glede sovražnega govora, kaj jaz predvidevam, da bojo. Tisto, kar sem povedal tisto, kar sem tisočkrat povedal. Je pa, moram reči, da je pa zdaj mnogo slabše, kot sem jaz takrat povedal. Ampak zanimivo je to, kar je zbodlo. To moram pa prebrati. Robertson depešo končuje svojo opasko, da Hanžek ves sestanek ni skrival svojega nezaupanja do novo izvoljene desne vlade. To je jasno. Kljub pa citira, kljub svojim jasnim osebnim preferencem do levosredinskih strank so Hanžkovi pomisleki glede stališča nove vlade do človekovih pravic upravičeni. V Sloveniji se ni nič spremenilo, celo Amerikanci so ugotovili, da bo problem, kar je zdaj, je mnogo huje. To sem samo mimo grede navrgel kot moj recimo, edini osebni stik s posreden, z Assangem. Namesto, da bi Assange in Wikileaks zaslužil nagrade glede razkrivanja resnice, na primer poboje civilistov v Siriji, Guantanamo in tako naprej, je postal največji kriminalec. In to je zdaj tista slika, slika delovanja pritiskov na novinarstvo. Karkoli jaz tudi drugače vidim, novinari se vedno bolj, če ne že novinari, pa vsaj uredniki, vedno bolj izogibajo problematičnih tem, ker vejo služba, pritiski, grožne in tako naprej. Tako da je vedno manj in tukaj je bistvo vsega, kar nam in naši, pa ne samo naši, to je zgleda cel svet, enak. Mnogo hujši pritiski, malo drugač, malo bolj sofisticirani, zdaj imamo ogromno elektronike, medijev, ki lahko vsakega prisluškujejo, za vsakega vejo, so pač te pritiski drugače, ampak kar se meni reče, mnogo hujši. Vkolikor kdo kaj uspe napisati, se pa tudi zgodi, kaj nas briga. Govori te, kar hočeš, sej si nula. Si številka, dokler tam, ko pogledajo sliko na cesti, ki hodiš, pa je neka številka se pojavi, ko je ta tehnologija obstaja, ko te zasledijo, dobiš številko, pa te pol poštimajo, kjerkoli si bil, tako da, ali je G5, ali G6, ali G20, je čisto vse en, ker že zdaj te tehnologije omogočajo, da vsakega vejo, kdaj gre na stranišče, pa blulo, ali pa kako, vse en, to je zgodba totalnega nadzora, ki vsak, ki pokaže na ta nadzor, je deležen take ali drugačnih pritiskov. Assange pač je največja grožna za cel svet, drugi so pa lokalno. Ali zginejo novinarji, ali pa ne, kdor drug pove, ali so obtoženi
na koncu posilstva ali pa česarkoli. Ne bom dolg, jaz bi morda zaključil. Aha, še za eno zgodbo, da bom spet ne osebno, ampak pokazal, kaj se v resnici, kam smo prišli. Danes zjutraj ob 3 sem stal, ko sem se pripravil za tukaj, pripravljen sem že bil, ampak zgodaj vstajam. No. In pa televizijo prižgal, da vidim slučajno, da reč ne gledam Novo 24 TV, nek prispevek o teroristični akciji v Nemčiji. Ne. Jaz ga ne gledam, ampak je to sem pa ostavil in poslušam, kaj jim pravi. Krasno, zelo natančno so povedali, tam je ubil, tam so 3 ljudi ubili, tam to, na koncu, ampak to je vse. Ampak potem pa, motiv za to dejanje še ni znan, si vemo. In pol, naslednji dodatek, v Nemčiji se sooča s veliko terorizma, tako kot je pred nekaj dnevi sirski begunec se zaletel v spredaj stoječe avtomobile in 4 ljudi rano. Oprostite, jaz sem v svojem življenju bil že 3-krat teroristično napaden, ko sem se me odzad zaleteli v avto. Pa zaenkrat me še nobeden ni zaradi tega obtožil in zaprl kot terorizem. Ne bom razlagal, takoj veste, kam to pelje. In pelje v to, da bom ponovo kako se ta sovraštvo razvija, pelje v to najprej tujce, drugačne, na koncu že same domače. Poglejte, v Ukrajini so kamenjali avtobus z domnevnimi bolniki koronavirusa. Na konc pride in še vedno naslednji korak bo že, da bojo to ozakonili, potem pa še invalide, telesne in duševne, poslali najprej njih, pa geje, pa lezbike, to je skupaj v taborišča. Jaz se upravičujem, da sem to povedal, ampak to govorim že 20 let, kar gledam to in moram vsakokrat ponavljati, ker mislim, da premalokrat ponavljamo to. Hvala lepa. Hvala Matjažu Hanšku. A predem naprej predam Andreji besedo, bi mogoče se na te točki povedal, ker se je Matjaž dotaknil vprašanje tudi v bistvu pravnosti, recimo, mi vemo, da imamo v slovenski stavi zapis o spodbujanju nasilja in nestrpnosti in vemo, da se to ne spoštuje. Naj povem, da smo povabili, da bi se nam danes pridružila pač starosta, nekdanji ustavni sodnik Matevž Krivic, vendar je prezaposlen in kolikor ga poznam, se bori ravno za pravice, osnovne človekove pravice migrantov med drugim. Povabili smo tudi drugega strokovnjaka Andraža Terška, ki pa se zaradi pač službenih obveznosti ni mogel udeležiti tega dogodka. Tako da, kar se tega tiče, pričakujemo še izjave in vam jih bomo posredovali medijem. Zdaj pa Andreja naprej, izvoli. Je pa z nami zato Nataša Posel, direktorica Amnesty International Slovenija, ki pa zdaj na tej točki predajam besedo. Hvala lepa, tako da je to zraven, da je Žuljan z nami. Jaz bi predstavila v bistvu stališče organizacije. Mi že vse skozi nasprotujemo izročitvi Assangea v Združene države Amerike in zdaj ob tem, ko se danes, ravno ko se je ta novinarska, ta predstavitev začela, se je začelo že zaslišanje, ne, v Londonu in pozivamo tako ameriške oblasti kot oblasti Velike Britanije, torej ameriške oblasti, da omaknejo vse obtožbe povezane z vohunjenjem in če do tega umika ne bi prišlo, pozivamo oblasti Velike Združenega kraljestva Velike Britanije, da do izročitve nikakor ne pride. Mi smo v organizaciji ta tako nepopustljiv pregon
Juliana Assangea označili kot totalni napad na svobodo izražanja, kajti gre za, za pregon, za obtožbe vohunjenja in druge, torej to, kar se s tem dogaja, ne, tudi, vsakašne obtožbe vohunjenja, drugo kriminaliziranje legitimnega in zakonitega delovanja vseh, ki se z novinarstvom ukvarjajo, pravzaprav predstavljajo zastrašujoč signal za ljudi, ki se, torej za novinarje in za druge, ki se ki skrbijo za pretočnost informacij, torej za informiranje javnosti. Torej, kot sem rekla, ne, pozivamo, da se vse obtožbe proti Assangeu, ki se nanašajo na taka dejanja, da se umaknejo in da se tako omogoči njegova izpustitev. In kot rečeno, če do tega ne pride takoj, pa vendarle britanske oblasti morajo poskrbeti, da do izročitve ne pride. Mednarodno pravo zavezuje vse države, da ne izročajo da posameznikov ne pošilja v drugo državo, kadar so tam v realni nevarnosti resnih kršitev človekovih pravic. In v primeru Assangea bi mu lahko oziroma mu v ZDA grozijo razmere pridržanja, ki lahko predstavljajo mučenje in drugo slabo ravnanje, vključno z dolgotrajnim izoliranim priporom. Zelo, zelo realno pa je tudi tveganje za nepošteno sojenje, glede na to, da so se proti njemu, da so proti njemu visoki predstavniki ameriških oblasti pravzaprav sprožili tako močno kampanjo, ki je očitno zelo v temeljih spodkopala njegovo domnevo nedolžnosti. Kot so pokazale naše analize in kot je po tolikih letih zelo očitno, njegov pregon temelji izključno na njegovem delu, na objavi podatkov, ki vključuje tudi morebitna hudodelstva Združenih držav Amerike in njegovim delom pri Wikileaksu, kar je v bistvu neko osnovno delo novinarjev, vseh preiskovalnih novinarjev in ki, kot rečeno, nikakor ne bi smela biti kriminalizirana in kakorkoli ogrožena, tako da, kot smo danes že rekli, gre tukaj za Assangea in gre za veliko več, gre dejansko za en močen napad na svobodo izražanja. Za vse tudi pozivam, da podpišete našo peticijo, ki je objavljena na spletni strani in tukaj tudi v tiskani obliki in da se seveda pridružite današnjemu protestu popovdne. Hvala. Najlepša hvala za te besede solidarnosti in pa tudi v bistvu zelo, zelo jasne besede obsodbe dejanj teh oblastnikov. Morda samo še beseda o protestu. Kdaj, kje? Današnji protest je ob 3:00 PM pred veleposlaništvom Združenega kraljestva. Tako da, Rok, imaš ti mogoče kakšne podrobnejše informacije, bo še ti? Mogoče tukaj Anja Avčar, obljubljeno, da bo kot predstavnica organizatorjev protesta, z nami pa je pač očitno ni. Tako da, ampak velja, kje pa je naslov veleposlaništva? Kje je to? Aha, evo, še eden so organizator, Levica, ne? Dobro, Andreja, gremo naprej. Ja, v bistvu te stvari v zvezi z vohunjenjem, na katere se je navezala gospa Nataša, pravzaprav omenil tudi sam Assange v svoji neautorizirani autobiografiji in sicer piše o tem zelo zanimivo, zelo tekoče, zgodbeno, sama autobiografija se res bere tekoče, prepričljivo in je nek izpovedni izraz človeka, ki je zamajal imperij, kot smo že rekli prej na začetku. Zanimivo je, kako Assange piše o tem, da takrat, ko se je skupino v bistvu teh hekerjev, ki so bili še čist mladeniči, najstniki, tam nekje pri 16-ih, je on začel s tem v bistvu se ukvarjati.
so, je rekel, da so razmišljali iz tega vidika, v bistvu nekega prevratniškega, subverzivnega zagotovo, ampak v bistvu vedno v dobrobit ljudi. In so rekli, že takrat so se zavedali, da če imajo vlade svoje vohune, ki pač špionirajo za ljudmi, pridobivajo podatke, da v bistvu tudi ljudje potrebujejo svoje kontra vohune, ki pa delujejo v dobro človeštvo. Pač to je čisto iz knjige njegovo stališče. In se mi zdi zanimivo, kako je pravzaprav, on je rekel, da se zgodba ni začela z Delom, torej zgodba o Wikileaksu, o razkrivanju teh informacij. Temveč se je Delo pričelo z zgodbo. In morda sedaj en odlomek iz knjige, če dovolite, kako se je v bistvu vse skupaj začelo. V svojih srednjih do poznih najstniških letih sem se le stežka osredotočil na karkoli, kar v mojih očeh ni bilo videti kot pomemben preboj. Pisanje domače naloge mi je bilo mučno, običajni pogovor nadležen. Ugotovil sem, da se nekako odklapljam od lokalnega dogajanja in lokalnega vremena, da bi mogel ohranjati občutanje vibracije internacionalnosti. Pred seboj smo videli, namreč skupina teh mladih hekerjev, računalničarjev, smo videli tisoč nalog in postali smo obsedeni z raziskovanjem zgodnjih omrežij, interneta pred internetom. Obstajal je ameriški sistem, imenovan ARPANET. V njegovi zgodni fazi so se van vključili le Avstralci iz akademske sfere. In prav po tej poti smo se vtihotapili v sistem. Vsekakor je bilo zasvojljivo, ko smo na tak način projicirali svoj um širom po svetu in bil vsak korak nepooblaščen. Najprej smo morali udreti v računalniški sistem univerze, potem pa poiskati še pot iz njega. Medtem, ko smo bili v njem, smo udrli v kak drug računalniški sistem nekje na svetu. Jaz sem v tistem obdobju ponavadi vstopal v računalnike 8. komandne skupine Pentagona. Potopil sem se globoko v njen računalniški sistem, prevzel nadzor nad njim in projiciral svoj um vso dolgo pot iz moje razmetane sobe do vojaškega sistema, nameščenega v pentagonskih dvoranah. Ob tem sem ta sistem spoznal bolje kot ljudje v Washingtonu. Bilo je, kot da sem se zmožen teleportirati v notranjost Pentagona, da bi lahko hodil po njem in prevzel nadzor, kakor v filmu, v katerem lajaš ukaze statistom, ki oblečeni v srajce sedijo ob pultih z radarskimi zasloni. Prava beseda za vse to je bila kolosalno. A hitro smo se oddaljili od te fantazije, saj smo dojeli, da se igramo z bleščeče novim elementom prihodnosti. Virtualna resničnost, ki je bila jedro znanstvene fantastike in je zdaj jedro življenja, se je za mnoge med nami rodila na tistih avtocestah, ki smo jih samotni prehodili v dolgih nočeh. Bilo je prostrano. Bilo je intelektualno. Morali smo se povezati z umom ljudi, ki so zgradili poti. Morali smo razumeti strukturo njihovega mišljenja in smisel njihovega dela. Vse to je bila enkratna priprava na poznejša soočanja z močjo, sem se videl, kako moč deluje in kako varuje svoje interese. Pri tem je nenavadno, da nismo imeli ravno občutka, da koga ropamo ali da se ukvarjamo s kako obliko kriminala ali vstajništva. Imeli smo občutek, da rešujemo izzive. Ljudje tega ne razumejo. In mislimo, da smo se pohlepno gnali za denarjem ali da smo se oddali na kakšnim mračnim sanjam o obvladovanju sveta. Ne. Preverili smo doseg in zmožnosti svojega uma. Želeli smo doumeti, kako svet deluje, da bi mogli izpolniti zavezo, ki jo imamo morda vsi. Polno živeti in po možnosti izboljšati svet. Torej, v bistvu malo dolg odlomek, ampak vseeno se mi zdi, da zelo ilustrativno pokaže to čisto najstniško, še mladostniško željo po izboljšanju sveta, v bistvu neka vstajniška energija. Rok? Ja. Jaz bi se k temu nekaj dodal, da se ne bi narobe razumel. Ne? Če boste prebrali celoti to poglavje, ki mu je naslov Moj prvi računalnik, ne? Tisto, kar je Assange pritegnil
In superno pravzaprav je, da je svet, ki določa ta svet, katerem mi živimo, popolnoma neviden očem javnosti in tudi, da ne ravna tako, kot mi mislimo. Skratka, tukaj se je začela ta, bom rekel, njega niso zanimale videoigrce, filmi, nič, kar je zanimalo njegovo, ko je spoznal to, da obstaja svet, ki je določujoč za ta svet in o katerem mi ne vemo ni česar, takrat se je začela njegova pot. To sem hotel, no, da ne bi zdaj sem mislil, da to je en radoveden hacker, ki je tam neki. Ne. V bistvu etika je bila od samega začetka kle prisotna. Tako, zdaj pa, Andreja, kako si naprej mislila? Ja, res je to, ne. Bila je neka čisto osnovna radovednost, ampak hkrati je Assange v bistvu poudari, da je pri njem samem že od začetka bila prisotna tudi ta politična zavest, no, ravno v tem poglavju. Čeprav se je začelo z raziskovanjem. Morda pa zdaj kar povabim prevajalca Erika Majarona, da se nam pridruži. Erik, pošlo tukaj. Erik, morda kakšna beseda o samem prevajanju, o tej poti, kako si ti doživljal. Prevajalec je namreč najnatančnejši bralec, to je nekako splošno znano. In Erik, kakšna je bila tvoja izkušnja srečanja za Assangevo zgodbo? Ja, tako, ko si že prej sama rekla, ko so se pogovarjala, da si padla v to zgodbo, kako se tekoče bere. Tudi jaz vedno nekako zelo globoko padem v zgodbo in svet junaka in njegovo življenje, o katerem teče beseda. Moja dobra prijateljica pravi, da postanem kar nekoliko podoben, recimo, ko sem prevajal. Shri Ramana Maharshi je rekla, da mu postanem podoben po gestah, po celo fizično. Kako se to recimo kaže? Ko sem recimo prevajal te zaporniške odlomke, sem nehote, pa ne, da bi se zdaj hotel kot en igralec uživljati v junaka, ampak nehote sem v bistvu komišel kaj ven. Nekak sem se zlil s to energijo in to mi potem tudi pomaga, da lažje nekak njegove misli transponiram v slovenščino. Ne? Zadnje dni se poigravam z mislijo malce provokativno. Ob vsem mojem izjemnem občudovanju in spoštovanju do Julijana bi vendarle rekel, da je njegov ego mogoče mestoma nekoliko zamotnil to zgodbo in se sprašujem, kako bi se ta zgodba mogoče lahko drugače izpeljala, če bi on ostal bolj v zadju. Če se ne bi toliko postavljal pred žaromete, če bi, kot je v bistvu Wikileaks genialno zastavljen, to je dobro, da veste, Wikileaks danes teče, wikileaks.org je vse gor, kar je kdaj bilo, ker ga je Julian in vsa ta fenomenalna ekipa sodelavcev so ga zasnovali tako, da je v bistvu kot neko bitje z neštetimi glavami. On je heker in vsa ta hekerska ekipa in vse to hekersko znanje je noter inkorporirano. In v bistvu Wikileaksa nihče na svetu praktično ne more uničiti. Ker so strežniki nekje daleč na Norveškem, nekje skrito, to je v bistvu totalna konspiracija. In Wikileaks je ne mogoče uničiti. Tako da, mogoče, če bi ta struktura itak deluje samo po sebi, če bi se on mogoče malo bolj v zadju držal, bi mogoče lahko še danes več naredil za to stvar. No, ampak kukorkoli, stvar je taka, kot je. Situacija je taka, kot je. In kaj bi še rekli o tem? Je pa vseeno zelo, zelo jasno izjavil, a ne rok, da v bistvu, torej Julian Assange sam, da ne gre zame, temveč gre za nekaj veliko večjega. V bistvu to je tudi citirano, a ne, na platnici knjige. Ja, to je pa tista zdaj točka, ki sem jo prej omenil, izjava posebnega poročevalca Združenih narodov, Nilsa Melcerja, kjer opozarja, ne, da pravzaprav mi se ukvarjamo z osebnostjo Juliana Assangea namesto z bistvom, a ne? Mene to ne moti, jaz ga izredno cenim, mislim, da kdorkoli v tej sobi bi bil v njegovi vlogi, bi imel podobne težave, najbrž še hujše, najbrž bi vam že pred 10 leti najdel pedofilijo na računalniku, najbrž bi bliže
pred leti naredili kakšno napako, zaradi katere bi bili zaprti in tako naprej. Ne smemo pa pozabiti, da Julian Assange recimo tudi nedavno prije na najvišjih priznanj za novinarsko delo, ima že bleščeči niz najvišjih novinarskih priznanj. In ravno zgrozljivo je pravzaprav, kako so mediji, predvsem na Zahodu, se začeli v zadnjih letih, kako so obrnili ploščo in se obrnili. Recimo, to gre tako daleč, recimo znameniti aktivist in filozof Tariq Ali je celo rekel nedavno, da je kapital uspel hijackant, torej ugrabati medije in celo organizacije za človekove pravice in jih manipulirati. Ne moremo izklopiti te možnosti, res je ne moremo, nažalost. Jaz bi zelo želel, če bi šli še in medija sres, kar se tiče, kar je Cvetka pripravila, mogoče se bila. Cvetka je drugače aktivistka, kot je že Andreja omenila, se bori za pravice zahodno-saharskega ljudstva. Tudi v naši knjigarni jo lahko zdaj kdaj srečate občasno, ne? Cvetka, prve dneve. Tako da, Cvetka, jaz bi te povabil, da zdaj mogoče še ti predstaviš, sem bilo bolj, če se nekam usede. A ne, zdaj bo pa kar si šli to. Daj, prosim, daj. Pa, mikrofon ti daj. Jaz bom probala na kratko samo malo povzeti enega izmed zadnjih govorov, ki jih je imel ta posebni poročevalec Združenih narodov o mučenju. On je sicer napisal več zelo dolgih in preciznih poročil o tem vsem, kaj se dogaja z Julianom Assangeom, zelo zanimiva so za prebrati, ampak tale govor je imel pa približno en teden nazaj na enem dogodku in je zelo aktualen. Kot je Rok že prej omenil, pač ta govor njegov se je začel s prispodobo o slonu, ki razbija v temni sobi in potem se vse luči uperjene v Juliana Assangea in govori o tem, kako zelo absurdno in narobe je, da namesto, da bi se pogovarjali o ljudeh, ki so bili dejansko umorjeni, recimo v tistem zelo znanem videu, ki ga je WikiLeaks objavil, ki so ranjeni, pa potem še zmer streljajo na njih, pa ljudje, ki pridajo pomagati, so pa tudi žrtve zraven. Namesto, da se... da bi se o tem pogovarjali, je šla vsa pozornost na osebnost Juliana Assangea, na vsako možno napakico, ki bi mu jo našli, pa pravna utemelitev, če temu tak rečemo, je pa pač, da bi lahko WikiLeaks in Julian Assange ogrozil katere ljudi teoretično, potencialno, medtem ko ti ljudje pa so dejansko bili žrtve in da je to pač narobe. Potem je govoril o poročilu senata, ameriškega senata, ki na 7000 straneh pač predstavlja izsledke raziskave o sistematičnem mučenju strani CIA in nihče od odgovornih zaradi tega ni preganjan, namesto da bi njih preganjali, je samo ena oseba sodno preganjanja, to pa je žvižgač iz CIA, ki je vse to razkril. Potem je govoril o tem, kako je to seveda v nasprotju z mednarodnim pravom. Specifično obstaja konvencija o mučenju, ki so jo ratificirale tudi ZDA in že samo zaradi te konvencije, naprimer, so zavezani, da morajo preganjati vsako dejanje mučenja. Sodno je bilo to potrebno preganjati, pa se ne. Pravi, da Velika Britanija počne nekaj zelo podobnega in bili so zavezniki Amerike, ZDA v tem sistematičnem programu mučenja. Britanski parlament je potem raziskoval ta primer in objavil poročilo, v katerem je bilo razkrito, da so bile upletene veliko bolj, kot je bilo sprva pričakovati. To poročilo je na koncu zahtevalo sodno preiskavo o tem, podobno kot ZDA pa je potem britanska vlada to sodno preiskavo ustavila oziroma onemogočila. Pravi, da je zelo razočaran, ker po vsem tem pa v dopisovanju z njim kot posebnim poročevalcem britanska vlada trdi, da nikakor ne podpira mučenja, da je ponosna na svoje sodelovanje z njim kot posebnim poročevalcem in tako naprej. Potem pa, ko je on zahteval
dejansko sodno preiskavo o njihovi vlogi pri tem mučenju, pa je dobil, pravi, da 5 mesecev ni dobil odgovora, potem pa samo eno stran poslali, na kateri pravijo, da zanikajo vse obtožbe v zvezi s tem in da Juliana Assangea obravnavajo v skladu s svojimi zakoni. To je vse, kar so imeli povedati o tem. Ja, in govoril je tudi o tem, kako so mediji zelo uspešno uspeli ustvariti neko zgodbo, neko narativo o tem narcisoidnežu, egomanijaku in posiljevalcu in kakorkoli že so ga uspeli predstaviti kot negativca. Preberite poglavje Švedska o tem posiljevanju, da boste videli, kdo in zakaj in kako ga je povabil postor, no, tako, o teh posilstvih. Pa je rekel, da ta negativna zgodba je celo na njega vplivala, da na začetku je malo okleval pred tem, da bi se sploh spustil v ta primer, da bi se ukvarjal, ker je pač imel tudi on neka negativna čustva zaradi medijev in te vse zgodbe. Potem pa je vseeno začel raziskovati in ugotovil, da če se pa malo bolj spustiš v to, pa bolj, ko raziskuješ, več stvari prihaja na plano in tudi se stvari potem v zgodbi, v nekih dokazih proti Assangeu se ne skladajo med sabo in pač ta narativa hitro pade. Pred nekaj meseci ali pred enim letom ga je obiskal v zaporu Juliana Assangea skupaj z 2 zdravstvenima specialistoma in vsi 3 so imeli vsak posebej pač pogovore z njim, intervjuje in so vsi 3 zaključili, da brez dvoma Julian Assange kaže znake psihološkega mučenja. Potem se je njegovo zdravje še poslabšalo in ta posebni poročevalec je večkrat upozoril, da ga je strah, da bo Julian umrl v zaporu. Pacetka, mogoče poveš več o kaj je to psihološko mučenje, ker širši javnosti, to sploh ni jasno. Točno to je bilo Točno to je bila naslednja točka, o kateri govori ta posebni poročevalec, ker on je le eden med največjih strokovnjakov trenutnih na svetu. Zato ukvarja se s tem že več kot 20 let, je profesor mednarodnega prava in je pač v svoji vlogi kot posebni poročevalec potoval na številna krizna območja in se spoznal s stotinami, tisočami ljudi, ki so bili deležni takšnega mučenja. Pravi, da psihološko mučenje je usmerjeno neposredno v uničevanje osebe, njene osebnosti, tako da se je Evropa vseh pozitivnih vplivov, pozitivnih okoliščin, se manipulira z njenimi čustvi, se jo izpostavlja nenehni zaskrbljenosti in stresu, konstantno se obremenjuje živčni sistem te osebe do točke, ko pa lahko nastane nepopravljiva škoda za celo življenje, kar je pri Julianu Assangeu po njegovem mnenju in mnenju zdravstvenih strokovnjakov že se zgodilo. Pravi, da je tudi bil zelo šokiran, ker si pred enim letom se še ne bi mogel zamisliti, da države, kot so Švedska in Velika Britanija, ne bi želele sodelovati z njim, ki je le posebni odposlanec Združenih narodov. Med drugim je tudi on bil deležen obtožb, da je nepristranski, da je pristranski v tej zadevi. Pa pravi v svoj zagovor, da če kaj je bil na začetku pristranski do Assangea, potem pa, ko je enkrat na lastne oči videl, da je Julian Assange žrtev sistematičnega mučenja, pa pravi, da ne more več biti nepristranski, ko je na eni strani mučenec, na drugi strani pa mučitelj. To so si marsikateri sistemi politični v zgodovini prišli gor. Tudi prilagojeno te osebi in v primeru Juliana Assangea so očitno zelo učinkoviti pri tem.
posebni poročevalec je tudi prepričan, da če bo Assange izročen Združenim državam Amerike, da bo mučen do konca svojega življenja, saj je on in posebni poročevalci pred njim so že večkrat rekli, da so razmere v ameriških zaporih, tistih maximum security zaporih, v katerega bo sigurno Julian Assange poslan, so na stopni mučenja, že same razmere tam so enake kot mučenje. Potem pa reče, da je čas, da zdaj pa mi prižgemo svoje svetilke in da zavrnemo neko nadaljno razpravljanje o osebnosti človeka, ki je naredil več kot svoj del doprinosa k družbi in namesto tega pa moramo prepoznati pravi problem. To pa je, da ne smemo dovoliti, da bi katerakoli država ali pa institucija imela moč brez kakršnega koli nadzora in posledic in da to je tist resničen problem, s katerim se moramo ukvarjati, ne pa več samim Assangeom. Za na koncu bi pa sam en citat iz enega poročila, ki ga je ta poročevalec izdal, prebrala, ki je pa, mislim, da dobro povzame vse skupaj. Pravi, v 20 letih dela z žrtvami vojne, nasilja in političnega preganjanja nisem nikoli videl skupine demokratičnih držav, ki bi se skupaj zarotile, da namenoma izolirajo, demonizirajo in zlorabljajo enega posameznika tako dolgo časa in s tako nizkim spoštovanjem do človekovega dostojanstva in vladavine prava. Svetka, najlepša aplaus. Najlepša hvala. Ja, tudi recimo novinarka Vesna Milek piše o tem v enem članku, a ne v delu posvečenem Julianu, kako je njegov ostareli oče, v bistvu kot nekakšen prijam, ki hodi od vrat do vrat in prosi za te organe najrazličnejše, za dostojen pokop za sina. A ne. Bomo sedaj videli, kaj smo na trnih, bomo videli, kaj bo prineslo ta sodna obravnava. Nataša, menda naj bi trajala do petka, ali kako štiri dni, največ nekako do petka, tako da v bistvu smo solidarnostno vsaj tukaj pač, da nekaj naredimo, kar je v naši moči. Bi pa res šel na vezavi na to kot osebnost, a ne Assangeovo, res povabila tudi k branju knjige, ker ti odkrije tudi njegovo otroštvo, ne vem, ki je bilo polno selitev po Avstraliji, zelo zanimivo opisano vse skupaj. Potem ti prvi najstniški ta hekerska scena in potem v bistvu celotno življenje, ki je fascinantno, zanimivo in bere se resnično napeto kot roman, no? čisto tudi z literarnega vidika in res povabim k branju, ker boste spoznali tudi Juliana Assangea z nekega drugega v bistvu osebnega vidika. Pridružujem se pozivom, naj se Assangea neha mučiti in naj se mu vrne prostost. Na takšne pozive bi lahko strogo vzeto gledali kot na pritisk na neodvisnost sodstva. Vendar neodvisnosti sodstva tu ni. Assange je politični zapornik. Sodstvo je sredstvo pritiska. Morebitna odločitev o neizročitvi Assangea Združenim državam bi bila enako arbitrarna, kot bi bila verjetnejša odločitev o izročitvi in kot je bil odvzem prostosti na prvem mestu. Ameriško maščevanje, če ga dobijo v roke, bo odeto v pravno formo, druge zveze z zakonitostjo pa ne bo imelo. Gre za politično justico, politika, ki ji justica služi, a se justica reče. Ker jaz sem kar po malo francosko-angliško, pa je morilska. Če bi mogli, bi ga javno razčetverili, tako pa ga bodo usmrtili po malih žličkah. Laži pravno obdelovanje Assangea ima isto funkcijo, kot jo je v starih časih imelo razčetverjanje. Predstava je seveda za javnost. Tako malo kot za pravo gre tukaj za svobodo tiska oziroma medijev. Na svobodnem zahodu je šlo novinarstvo prav tako rakom žvižgat, kot je šla pravna država ali vladavina zakonov.
Novinarski kolegi so Assange zatajili razen redkih izjem. Novinarstvo je vse bolj neposredno podaljšek obveščevalnih služb in služi za obladovanje in vodenje prebivalstva. V imenu svobode novinarskega dela Assangeu ne moremo veliko pomagati, ker te svobode ni več, razen če se z bojem za njegovo prostost spoprimemo silami, ki so poleg vsega drugega uničile tudi novinarstvo. Ampak to je politični boj, ne disidentsko zauzemanje za pravno državo in človekove pravice. In obenega zadoščenja ni treba imeti, ker je disidentstvo postalo zahodni pojav. Assangeov pod narekovaji zločin je, da je razkril zločin. Zločin, ki ga je razkril, je vojni zločin. Ampak te vojne so postale način življenja zahodnega sveta. S temi vojnami zdaj živimo in od teh vojn živimo. Zločinskost teh vojn, njihovo neznosno okrutnost, neizmerno trpljenje in uničenje, ki ga širijo po svetu, pa svobodno sprejemamo. Ampak okrutnost in uničevanje, s katerima se Zahod vzdržuje pri življenju, s katerima ohranja svoje gospodstvo, od katerega je odvisno naše relativno udobno in absolutno zapravljivo življenje, se vračata domov. Vladajoče elite in razredi bodo ohranjali svoje gospodstvo doma enako okrutno, kot ga vzdržujejo po svetu. Poglejmo, s kakšno brutalnostjo francoska policija duši proteste svojih državljanov. Poglejmo, kako se je zmilitarizirala policija. Poglejmo vojaške veje, s katerimi se pripravljajo na urbane boje z nezadovoljnim prebivalstvom. Poglejmo infrastrukturo, ki jo gradijo za internacijo upornih, medtem ko javna infrastruktura razpada. Assange je pokazal na svobodo, s katero te sile razpolagajo z našimi življenji, s katero pohabljajo in ubijajo. Pokazal je, kako zanje velika večina življenj ne šteje nič. Zato svobodo so Assangeu oduzele prostost. Demonstrativno razpolagajo z njegovim življenjem, da bi pokazale, da lahko razpolagajo z našimi življenji. Če hočemo pomagati Assangeu, moramo vladajočim vzeti svobodo, s katero razpolagajo z našimi življenji, in si priboriti nazaj svoje življenja. Postaviti se moramo proti zločinu zaradi razkritja katerega Assange plačuje tako visoko ceno in zaradi katerega so mu oduzeli prostost in ga mučijo. Dokler ta zločin toleriramo, sprejemamo, si pred njim zatiskamo oči ali ga celo podpiramo, za Assangea ne naredimo ničesar. Podpisani Tomaž Mastnak. Najlepša hvala.